Spoštovani, danes bomo opravili žrebanje posveta z volivcev, ki je bil poslan v vsa gospodinstva v Sloveniji. Prejeli smo preko 10 000 odgovorov, ki so bila poslana bodi si preko navadne pošte, bodi si preko spleta. Z nami je prisotna tudi komisija, ki bo preverila, ali žrebanje poteka v skladu z pravili nagradne igre. Pa prejdimo torej na žrebanje druge nagrade, to je družinski bon v vrednosti 300 evrov. Nagrado prejme Mavsar Janez pod Ježami 22. Prosim komisijo, če preveri. Komisija ugotavlja, da je v redu. Sedaj prejdemo na žrebanje nagrade, glavne nagrade, in to je sicer družinski bon v vrednosti 500 evrov. Nagrado prejme Marko Malovič, Prijateljev trg 4. Še komisija, prosim, če preveri. Tako, čestitke vsem nagrajencem. Prav tako bomo opravili še žrebanje za 30 knjižnih nagrad, kar bodo nagrajenci obveščeni. Hvala vsem, ki ste pripomogli k oblikovanju našega programa, in hvala za vse poslane vprašalnike. S tem ste pomagali nam zgraditi boljšo Slovenijo oziroma naš program za naslednje mandatno obdobje. Hvala.